Dobar dan. Z globokim spoštovanjem stopam pred ta visoki strokovni zbor. Gospod minister, tudi gradbinec, če se ne motim, gospod predsednik in predstavniki ostalih inženirskih zbornic iz sosednjih dežel, lep pozdrav, tudi občinstvo. Upam, da bo tole zanimivo. To, kar bom predstavil, se ponavadi dela pred drugačnimi zbori in v drugačnih lokacijah. To so zbori etažnih lastnikov, v kakšnih kolesarnicah, zakloniščih, stopniščih, stanovanjskih blokov. Poleg tega, da o problematiki govorimo na strokovni, politični, še kakšni drugi ravni, je treba od časa do časa tudi kaj narediti in da se. Prispevek sem pripravil pred 2 leti za interni izobraževalni dan Društva gradbenih inženirjev in tehnikov Novo mesto. Posebej se zahvaljujem možnosti, da to predstavim tudi danes tukaj, organizatorju za povabilo. Dobra praksa, toplotna izolacija fasade, energetska podarek je na energetska prenova, energetskega imamo marsikaj, energetske potrebe za ta primer, v katerem pa viri, pa stroški, pa vplivi na okolje, pa predpisi v zvezi s tem, politika energetska in še marsikaj drugega. Take tortice smo danes že gledali. Gre za prikaz, koliko potencijala je na tem področju in koliko energije se za stavbe pod drugi razrez, odvisno, kdo je pripravljal in za kakšne namene, slika je vedno ista. Pretežni del energije se porabi za stavbe in za ogrevanje. Viri so iz interneta, niso moji, pobrani so iz raznih virov in eno in isto se ponavlja, to je tisto, kjer vidimo priložnost za gradbince. Celo do tega pride, da nekdo, najbrž tudi malo barvano z interesom, tukaj konkretno za toplotne črpalke, 77% toplote porabi za ogrevanje. Potencijali so veliki. To je iz vira delo, tudi percepcija nas, kje se toplota rabi. Vsi mislimo, da se rabi več elektrike, pa ni res. Za drugo, za ogrevanje se rabi daleč največ. Tole je še iz gospodinskega ozira in na tem se bazira ukrepanje. In se sprašamo prvo, ali je, se upravičujem takoj tistim iz inženirske zbornice, ki niso gradbinci, ki so strojniki, ampak prvo je gradbeni. Prvo moramo potrebe krotiti, ugotoviti, koliko sploh potrebujemo. To je za tisti del, ki je bil prej črno napisan potrebe. Zdaj so pa še predpisi. Imamo stanovanjski zakon, imamo energetski zakon, imamo pravilnik o načinu delitvi stroškov za toploto v več stanovanjskih stavbah, imamo pravilnik o učinkoviti rabi energije. Opozarjam, to je 2 leti star prispevek, ni spreminjan, če je kaj bistveno drugačnega, bom sprot upozoril. Pravilnik o meroslovnih zahtevah za merilne naprave. Poleg potreb, ki sem jih prej prikazoval, imamo tudi predpisni okvir. Stanovanski energetski zakon bazira na tej direktivi. Ta že ne velja več, ta je že povožena. Direktiva iz Evropskega parlamenta in sveta o učinkovitosti rabe končne energije. Vendar se vsebinsko ni na glavo preobrnil, ker je bilo prej dobro in še vedno dobro. In imamo standard, slovenski standard 834 za delilnike, merilnike, ki se dajo na radiatorje za meritev porabe toplote. Zanimiv je, ker je od vseh predpisov, ki so prosto dostopni in dosegljivi na internetu, zaprt. Pa bom o tem kasneje. Stanovanjski zakon ima tudi svoje pod zakonske akte, bazira na stvarnopravnem zakoniku, ureja pa vprašanja solastnine. Ko urejamo stanovanjski blok, ne moremo mimo razdrobljenega solastništva. Vprašanje odločanja se postavlja, kako in kdo o čem odloča,
so pa etažni lastniki investitorji tega. Vse, kar se mi pogovarjamo, na koncu sledi v ukrepu in ukrepe plačajo etažni lastniki, izključno oni. Tudi, če kakšna pomoč pride, so jo Kolovinka užakali, z katerih se deli dal državljani, uporabniki, etažni lastniki. Tretje osebe pri tem so izvajalci dobavitelji strokovni, od projektantov do gradbincev, do bank, uradov, inštitucij, tudi ekosklad, seveda, in ostali. Kaj stanovanski sklad, zakon ureja? Govori o skupnih delih in ureja solastnino, definira skupne gradbene elemente, med katerimi posebej poimensko taksativno našteje tudi fasado, pove, da se v zadevah rednega upravljanja sklepa z navadno večino soglasja, da je odločanje o načrtu vzdrževanja posel rednega upravljanja, naj bi se z navadno večino določal, odrejal, o poslih, ki pa to presegajo, je pa potrebno 100% soglasje. In se postavlja vprašanje, a je dodatna obdelava fasade tisto prvo ali tole drugo. In si po nepotrebnem nastavljamo coklo. Res, da je prišel pravilnik, ki je za neke izboljšave naknadno upelal še eno kompromisno 75% rešitev, pa še vedno ostaja problem najetja kredita v breme rezervnega sklada, za katerega je pa še vedno potrebno 100% soglasje. To je resna cokla. Energetski zakon, kaj je povzel iz evropske direktive? Povzel je, da lastniki, etažni lastniki morajo zagotoviti meritve porabe. Globo je predpisal, če kdo tega ne naredi, 1200 evrov za tistega, ki ne meri, ampak etažni lastniki, ne javna podjetja. V več stanovanjskih stavbah lastniki morajo graditi merilne naprave za meritve toplote po stanovanjih. In kazen je, če tega ne naredijo. To je že mimo. Tisti roki so potekli, ne verjamem, da je bila kdaj kakšna kazen res izrečena. Predpis je bil pa sprejet. Kaj pa v resnici pravi direktiva? Direktiva pa pravi malo drugače, najmanj ker je v drugačnem tonu. Države članice naj zagotovijo v okvirih možnosti, da imajo končni odjemalnici na voljo individualno. To je čist drug ton kot tista prisila. Predpise prisilne je nekdo delal, naredil in zato bil plačan. Sankcije iz neizvrševanja je tudi bil nekdo plačan, da inšpicira, pa ne vem, če je bilo. Stroški so bili tam, učinki pa vprašljivi. In države članice zagotovijo, da se vzpostavi možnost meritve in obračuna po meritvah. Se pravi, malo drugače, kot smo si zastavili sami. Zdaj pa še ti standard, ko sem ga omenil, ta je pa, tam gor piše, ne vem, če se dobro vidi, spletna prodaja. Tega pa ni na spletišču, tega je treba kupiti, tega je pa treba plačati. In podpisati je treba izjav, upam, da ne kršim kaj zdaj, ker to javno prikažem. Kupiti ga je bilo treba, da je na razpolago na CD-ju, tudi kopirati se ga ne da. Noter pa nekaj piše v zvezi z mojim žepom, kadar sem etažni lastnik. In sicer piše, to je slovenski standard. Scope ant general term, slovenski standard. Piše vse sorte. Piše splošni pogoji in področje uporabe, temperaturne omejitve, pogoji montaže, nadzora in vzdrževanja, natančnost naprav, na katere prisegamo in po katerih sankcioniramo. Zunanji vplivi, preračunavanje, očitavanje, to je na kratko povzetek. Do zdaj nismo imeli časa tega prevesti, sploh pa ne dati na splet za javno rabo. To je samo grafični prikaz ene od podrobnosti, ki tam noter piše. Da bi delilniki pravilno delovali in da bi bili pravilno uporabljeni, se uporablja med drugim tudi karakteristika radiatorja. Rečemo, izmerimo v laboratoriji, da ima radiator 1000 vatov.
majah, približno 1000, plus minus 6%, ko se gre na, pri etažnih lastnikih za delitev stroškov, je 6% ogromno, če pa deluje na nižjem režimu, je pa še večje, plus minus 10, se pravi, to v tistem standardu piše. Ne vem, če je kdo to kdaj prebral. In zdaj, to je uvod, se pravi, imamo potrebe pozicionirane, imamo predpise in to so oprimki, po katerih zdaj plezamo po fasadi. Dobra praksa je pa, čemu? Prihranke iščemo, morda udobje, morda okolje, videz, morda še kaj drugega, bolj melodramatičnega. Zdaj pa kako? Po zdravi pameti, ali je treba prisilo, ali je morda dober, kakšen dober zgled, pa bom šel čisto konkretno. To je soseska 7 blokov, enakih, identičnih, po 30 stanovanj, po 1600 kvadratov grevane površine, skupno kotlovnico, ki je tam označena. Kaj se je zgodilo? Iniciativa se je zgodila in to so bile gospe bolj prodorne od gospodov. Blok je bil grd, ni bilo drugega, kot luščil se je, pa jih je bilo sram, ko so prišli obiski. In problemi z ogrevanji so bili tudi, ampak to se že da nekako. In se pravi, ideja pride med etažnimi lastniki, da dajmo nekaj, bolj sproščeno in narejeno, ker je bilo za društveni okvir gradbincev, ne za tak zbor, se oproščam, če je to malo preveč preprosto. Fasado, dajmo fasado. Gradbinc ve, predsednik je prej povedal, to je strokoven posel, to ni obrtniški posel za enega malarja, nočem pleskarjev omalovažvati. Sam to je gradbeno delo, ki terja projekt, razpis, gradbeno pogodbo, izvedbo, organizacijo gradbišča, varstvo pri delu, resna zadeva. Dela se pod obremenitvijo, ljudje hodijo not pa ven, elektrike so žive, to niso heci. Vprašanje je financiranje tega. Vse bodo plačali etažni lastniki. Neke imajo v žepu, neke imajo v rezervnem skladu, neke bojo dobili iz kredita, če se bodo lahko 100% dogovorili. In za vse, kar bodo naredili, se morajo sestajati in o tem sprejemati sklepe. Dogovorce morajo. Tudi večino je težko dobiti. Ko pa je volja, je tudi pot. In prva dva predpogoja, da se sploh začne, je, da so že upravljani formalno in da imajo tudi kotlovnico formalno upravljano. Potem so pa še sklepi, ki jih morajo sprejeti, pa bom še malo bolj hiter, o pristopu k prenove, o povišanju mesečnega prispevka, se pravi varčevanja, sklepi, sklep o najetju kredita, sklep o naročilu projekta, ter je treba posebej, projektant je drugi kot izvajalec, sklenitev aneksa za vodenje prenove, to je resen posel, tudi za tistega, ki posel vodi in ni v okviru rednega upravljanja pokrito, o tem se je treba dogovoriti, da to nekaj stane, sklenitev aneksa za to, sklepe o zbiranju, odpiranju in pregledu ponudb, oni so investitor. Vse morajo videti, vse jim je treba pokazati, nič za hrbtom. Izbiro izvajal, sklepo za prosilo za subvencijo, tudi to se je treba skleniti. Morda nekdo noče subvencije, ki jo rabi za nekaj drugega, so izključujoči pogoji v raznih situacijah. Sklepe o dokončanju, prevzemu in končnem obračunu del. To je pa potem, ko je vse to narejeno, vsi ti sklepi po tistih kletnih sestankih, se pa začne dogajati. Ne? Ta grdi blok dobi odr in potem, ko je vse končano, so učinki estetski, lepo nam je, ugodno je, okolje je bolj zdravo. Prihranek, kaj pa prihranek? To je bilo delano leto 2009. Obračun ogrevanja je bil akontativni. Pravilnik veleva, da kadar stavbe niso merjene, se delitev stroška izvaja po kvadraturi. Zdaj se pa en blok obleku jopco, ostali so pa nagi. Kako do prihranka? Ja, zračunati, energijo smo prihranili stroške, zahtevek za znižanje akontacij. Na koga? Na samega sebe, to je njihovo, to je interno, v lastnem krogu so zaprti. Se pravi, drugo razmerje od tistega, ki je predpisano, pa temelji na
nekem projektantskem izračunu gradbene fizike, vse to so dovolj egzaktne zadeve. Kalkulacija diferencirane akontacije in obravnava in potrditev na kurilnem odboru. To so spet oni sami v zaprtem krogu med seboj. To vse se je naredilo in izdogovarjali so se že za 24,5% nižjo akontacijo v primerjavi z ostalimi. Temelječ na izračunanih prihrankih energije. In kaj so pričakovane reakcije? Mogoče, da bo kdo posnemal ali pa da se bo pridružil temu ali pa kakšne nepričakovane reakcije. No, prej so se zgodile te druge. Našli so se tisti, ki znajo pravilnike brati in so ugotovili, da tisto znižanje ni zakonito, ni temeljne podlage. Vzpodbudili so svojega upravnika, da to gre spelati. Pridobili so mnenje ministrstva, ki je pritrdilo stališču in res baziralo na predpisih, da ni podlage za tako diskriminatorno obračunavanje ogrevanja. A vsi, ki tu sedimo, vemo, da je to to, da fasada zmanjša porabo. In so prišle pisne z debelimi štemplji opremljene pritožbe s tožbenimi zahtevki. Pa bom o tem kasneje zaključil. To je zato sosesko prikaz porabe plina v letih, po koledarskih letih. Ten trend padanja je. Ko je fasada prišla prvič, za sosesko, ne za en blok, to je za sosesko upad in naslednje leto. Ne vemo pa, če je to merjeno s plinomerom v kotlovnici, kaj je vzrok tega. Ali so to meritve, ki so bile že obvezne in tudi vzpostavljene, ali more biti fasada, ali oboje in katero kolik. No, dvom se, no, to bi še temperaturni primankljaj, najbrž ni treba tratiti časa, to je mera mraza, količina mraza, meteorološka količina, koliko na zebe, ura, bom pohitel zelo. To je oblika mraza v sezoni, to je merjena poraba enega od sedmih blokov brez izolacije. To je merjena poraba drugega bloka, kilovatne ure na levi strani. Tretji, četrti, peti blok brez fasad, to je pa blok s fasado. Prvi in blok s fasado drugi. Več kot očiten dokaz znižanja porabe. S kalorimetrom merjeno, potem, ko je bilo že dve leti brez kalorimetra tako obračunavano. Se pravi, izkaz pravilnosti, to so pa za ilustracijo še neki drugi blokci, no in to je pa, koliko je kdo doprinesel. Več kot očitno, tist blok s fasado. Škoda, dokazovati se je ja čist jasno. To je bi še navedel kolega strojnega inženirja konstatacijo, ki pritrjuje temu, da je ključna za prihranek energija toplotni ovoj, oziroma ovoj stavbe. In danes ima 607 blokov, to več ni res, to je bilo pred dvemi leti. Danes imajo vsi. Vseh sedem blokov ima izolacijo in poraba plina je šla na polovico. Tako da ne 20-20, 5-50, v petih letih 50%. Zakaj na tem posvetu? To je posvetu gradbenih inženirjev, ne na tem. To je delo za gradbince, tako kot je bilo rečeno. Mi delamo izolacije in operativno in materialno in multiplikativni učinki so povsem drugi kot pri uvozu neke tuje strojne tehnologije. Tako da je možnosti je mnogo, ogromno stavb, to je že minister prej poudaril, potencial je gromozanski, samo delati je treba. Evo, to je to. Tole sem imel za ta problem bi samo še upozoril pri najemnikih. Investitor pri najemnih stanovanjih je lastnik. Plačati mora, zato je otožen. Zaužije učinke in prihranke najemnik, zato je vesel. Ampak vračilna doba investicije, tu vračilne dobe ni, za investitorja vračilne dobe ni, zato ker je najemnina limitirana, predpisana in mora biti toliko, kot je. Kateri institucionalni lastnik bo šel v te investicije, če nima nobenega učinka od tega. Seveda bi bili pa najemniki veseli.
pa še subvencije ni dobil. Saj takrat ne, danes se morda dobi, ne vem, lastnik, ki ni uporabnik stanovanja. To hvala lepa, se upravičujem za prekoračitev.